Oh, Jeff. אז פטמן תגו לא בפוסה מפוסמינאו כזה עם גור פריו. וכאי טוב זה. סול תסקלה, תומי גרי פתוק נשיוצה תגו לא בית. זמירי כפריו צהלו בישם מיוסה פוסמינאו. זהו מאלמירה. Ko sem šel v pokoj, sem rekel, bom nekaj najdel kakšno službo, zraven pokojnine, ne. Velik prošen sem napisal, ampak čim so videli letnico rojstva, plus tega, da so videli pol, da sem šel upokojen, ni bilo tudi nobenih odzivov, dokler se ni ena prilika čistko nenapovedano prikazala, ne. To je bilo pred 3 leti, v telih 3 letih, sem posnel okoli 300 reklam. Bile so tudi filmi, bile so tudi nadaljevanke, tako da sem kar uspešno zabredel v te vode. Živjo, hajla. Živjo, živjo. Veš, samo vcaj pa sem en kolaž naredil teh mojih posnetkov. To je bilo v Duranu. Ja, to, kar smo snemali za tiste, za Portorož, kar smo snemali. Kako smo se presedali tukaj. Ja, se spodil to, ja. Kako smo se resili. Veš, kaj je šlo meni tukaj na smeh. To je dobro. Je dobro, ja. Ja, seveda, če jih povabim, ne. Evo, tjene, kaj smo snemali za to. Resno. Ja, resno, kaj je bil brez brk, ne, kaj sem bil pa tale. Kaj si tle, si odličen. Evo. Evo, super. Evo, preglednik. Lejte, čaki, se spomniš še? Letališče, ja, ja. Točno to, na letališče, evo tlele, prihajava. Ta je bila tudi dobra, ja. Ta je bila tudi dobra, ja. Super si tole naredil. Ja, dobro, ne. Kamere so pa slučajno za ta statiranje najdel, pre 4 minuti. Tam v eni naši trgovini so zbiral nove obraze. In so te povabili. Ja, in so me povabili. Mislim, poslikali so me, in se pol noč ni dogajali, 2 meseca. Ja, ja. Sem rekel, to ni noč. Ja, lej. In pol so pa prišel do tega, da sem tole prvo reklamo posnel, ne. Ne, lušen in profan. Res, in midva so bila tukaj skupaj, da dejansko... Ja. Dejansko sva že tako rekoč par. No, ja. Mislim, da že ostali tili, ki nas ne poznajo toliko... Si miseljo, lej. Si kaj miseljo, lej. Spet sta pa šla. Mož pa že na snemanje. Lej, se sva bila že tukaj različna, od klošarja do gospoda in dame. Lej, tle se točno vidi, da je med nama... Ja, ja, tale, vse... Ja. Kaj je ta... Neka energija. E, to. Pozitivno. Evo. Čez pres center, kukar je naš Frenki. Je pa zagrizen motorist, čeprav je na biciklu, ampak svoj bicikl pa vsakokrat parkira na servis, ketno zamenjati, kaj se bremze naštelati in tako dalje. A ne bi videla enega tazga takratkega motorističnega ruhla, ne pa tole vodico, razumeš me, kar naprej. Ja. Barvano. Žal,
dober veste, ne vsi, da jaz že 25 let ne pijem. Ne. Pa si ogroman ti popil čas, ali kako? Ja, to je bilo pa tako, ne. Izpod gajbe ni šlo. Dnevno? Dnevno. Wow. Ja, to je bilo 15 za 20 perov. Pa si se pa prav vločil. In cenam vašo vso prijaznost in vso tole dobroto, da veste, da jaz ne pijem in me tudi noben ne sil v to. Ej, zdravo ga, na zdravo ga. Zdravo ga. Bravo, bravo. Lepo slišam. Franki, ti se kar drž. Franki. Hvala, babi Lili. Ti si car. To bo zdaj nova, novo ime v ceniku. Franki Tornado, to je pa voda z rjavim sladkorjem. V takovem cajtu, ko to piješ, vsak misel, daj ga kuhančka ima. Pa mene ve, kva je noter. To je to.